samo dve knjige, da bi videli. Dobro. Dobro, da smo brez knjige. No, to sta bile bele knjigi, ne. Pripravil je prevod in tudi spremno besedo napisal Iztok Simoniti, to mora biti 5-10 minut tu. Če jaz zdaj osnovne podatke navedem, prvič je šlo to delo 18 leta, se pravi po koncu prve svetovne vojne in je imelo izredno velik vpliv na takratne filozofe, pa tudi na širšo kulturo, ne? To je bila ta neoromantika in podobna gibanja, se pravi melaholična in v nekem smislu je tudi ta knjiga melaholična. Skratka, prežemajo nostalgija po tem počasih, ko je Zahod še popolnoma obladal svet, zaspeljila se to končalo s francosko revolucijo. Smatra, da je takrat nastopila dekadenca in po dekadenca še je tudi demokracija in vse, kar je pač po tistem času sledilo. No, precejšen vpliv, čeprav ga ne citira velik, imamo tudi na Heideggerja in sicer recimo preko takih konkretnih stvari, ki se pa sicer vlečejo, že tudi odličejo, ne, saj Spengler je v veliki meri ničejanec, bomo videli, naprimer, da ta odnos vzrok posledica, kauzalnost, ne, ki vlada v naravi, to je že tudi Nietzsche v bistvu spodbijal, da bi to veljala tudi za človeka oziroma za zgodovino ali družbo, sploh pa za kulturo. In namesto tega pelja potem recimo pojem usode. In ta pojem usode igra tudi ključno vlogo že v Heideggerjem osnovnem temeljnem delu Bit in čas iz leta 1927 in potem tudi v naslednjih delih. Ne. In to spet recimo lahko vežemo na Nietzschev izraz amor fati, ne, se pravi usodna ljubezen do vsega, kar je. No, Spengler, temna značilnost in razlika med Hegelom recimo na eni strani, pa tudi Heideggerjem je, da Spengler ne izhaja iz linearnega eschatološkega razvoja človeške zgodovine. On pravi, da človeške zgodovine kot take sploh ni, da je samo zgodovina ljudi, znamo različnih družb, različnih kultur, različnih civilizacij. In tako on recimo potem opelje ta svoj pojem morfologije, ki je v bistvu strukturalni pojem, se pravi ne zaporedje, ampak prej v sporedje, ki pa se potem ponavlja. Tako on recimo opelje tip Egipta, antike, Grkov in Rimljanov, Kitajske in pa Evrope oziroma Zahoda. Ne. Zahod, Evropa ima za najmlajšo kulturo oziroma kulturo, ki je v odmiranju, ko zdaj nastopila civilizacija in bi jaz zdaj dal besedo tudi, ker pisce spremne besede in bi se potem še enkrat javil. Isto, ko sem odmiril. Jaz se upravičujem. Vsem mislil, da je v 11. In mi je zelo žal. Zdaj pa vidim še en oster pogled gospoda Jančara, za kjer ga pa vsi vimo, da sem šel, ne smije zamiriti. Veste kaj? Dve knjigi so pred nami. Enih 90 let smo čakali, da smo dobili si te dve knjigi. Jaz vem, da sem s svojimi brati Sanjo, ko smo bili stari 23 let. To je bilo davno, v prejšnjem tisočletju. Zdaj smo dobili obe knjigi. Jasno, da se takoj postavlja vprašanje, kdo je sposoben se vsesti pa prebrati tako velike špehe. Zakaj? Zaradi tega, ker je knjiga zelo dolgo pisana, ker je knjiga ima zelo za veliko zapovedati, ker je lahko vrčamo med tiste knjige, ki bi jih lahko imenovali velike knjige. Kaj bi to pomenilo? To bi pomenilo knjigo, ki predstavlja neko, ki daje neko trajno inspirativno vrednost, ne glede na to, a smo za ali smo proti. Po čem se vidi, da je ta knjiga pomembna knjiga? Prvič se vidi potem, da število prevodov postopoma raste. Jaz sem šel pregledovati, kdo je vse prevedel to in tudi mi smo na koncu zdaj prišli na vrsto.
iz prostora bivše Jugoslavije, če ni greh to omeniti, so to knjigo prevedli leta 1938-1939 že Srbi. Hrvati so pred 10-12 leti, ampak v hrvaškem Novoreku. In ta hrvaški Novorek, kaj ne rečem, dela to knjigo drugačno, ne pa nerazumljivo. Prevajalca ni. A, fajn. Zaradi tega, ker bo moral prevajalc potem nekaj povedati o problemu prevajanja. Jaz sem jim gledal angleški prevod. Imel sem srbskega, imel sem hrvaškega. Gledal sem prevod, italijanski prevod. Jaz sem moram reči, da v različnih jezikih se te stvari slišijo drugače. Ampak je sporočilnost pa vse eno enotna. A ne? Pred letom dni, kot sem rekel, smo imeli en pregled tukaj ob prvem delu. To je bilo 12.11. Jaz sem najdel en papir. Ne bom ponavljal, tukaj bi upozoril samo na nekatere stvari, v katerih menim, da bi bil prav, da se par spregovori. Prvič je originalnost interpretacije, zgodovine. Zdaj, jaz mislim, da tako kot Špengler gleda na stvar, bi rekel, da je nadaljevalec isto, kar bi se reklo, grško-rimske tradicije in vprašanje cikličnega časa ali krožnega časa. Stvari, ki je razpoznavna in spoznavna v mnogih izven evropskih kulturah, pa tudi v velikih kulturah šintoistov, budistov in tako naprej in tako naprej. Skratka, opravi z, če smem tako reči, z neko krivo vero, preseka z eno krivo vero linearnega časa. Kaj nosi sabo linearni čas? Mogoče bo kdo o tem več vedel pametnega povedati, filozofi. Istočasno, pravzaprav takrat je prohojeno obdobje pisanja velikih zgodovin, če smem tako reči, čeprav nisem zgodovinar, Gibbon letih 1850-60 piše svojo veliko zgodovino Rima. Eden je Danilevski, Rus, ki napiše eno knjigo Rusija in Evropa in v tej knjigi on isto uporabi to ciklično razumevanje časa. Ker ljudje, kot so Gibbon, Toynbee, Fukuyama, Huntington, so zastopniki linearnega pogleda na sveta. Ne? Jaz mislim, da med temi avtori je Špengler imel, ki sem jih zdaj omenil, največji vpliv. Vsi vemo za Toynbeeja, vemo tudi za Huntingtona, za Gibbona in tako naprej. Ampak mislim potem, kaj je povzročil Špengler takrat, ko je to stvar napisal. To je čas druge konca prve svetovne vojne. Precej nesrečen čas, tisti čas, ki nam pripoveduje, da bi šli po narobe poteh, če bi za vse nesreče 20. stoletja obtoževali totalitarizme. Ne? Vsaj za prvo svetovno vojno, pa za kolonializem se mi zdi, da se ne da prevrniti odgovornosti na totalitarizme 20. stoletja. Nekdo je skratka odprl vrata tudi temu delovanju, ki bi se imenovalo lahko monistično delovanje. Druga stvar je, Špengler preseka z eurocentrizmom, evropocentrizmom. Preprosto postavi številne civilizacije, jih razpozna v svetu 7, 8, 9 in pravi, da za interpretacijo tega sveta, kakršen je, evrocentričen pogled ne bo več dovolj. Problem evrocentrizma zahteva eno posebno pozornost, zakaj? Zaradi tega, ker je uspela zahodna civilizacija svetu usiliti kup stvari, zaradi katerih lahko govorimo od mednarodnega prava, diplomatskega prava, poglede na geopolitiko, geostrategijo, kupe mednarodnih konferenc, človekove pravice, so artikulirane tukaj in jih vzvaža v svetu. V tem kontekstu je o eurocentrizmu velja razmišljati. No, Špengler vseeno preseka z eurocentrizmom. On je takoj v konfliktu tako z nacisti, tako s kristjani, tako s komunisti in tako naprej. Veliko je kritikov, da ne omenjam kritikov, znotraj akademskih vrst, kjer je ena posebna ekipa akademikov, ki so mu zamerili
tisto akribijo, ki je potrebno za nekega znanstvenika, ustanovili so še celo eno revijo, ampak te stvari se mi zdijo nekako manj pomembne. On preseka tudi z veliko evropske ali zahodne filozofije, če smem tako reči, gospoda me bosta popravila, Goethe, pravi je moje vodilo, ne, že čisto na začetku. Goethe kot pesnik in za pesnike vemo, da vidijo dlje kot mi, navadni ljudje. In drugi človek, ki je Nietzsche, mogočen filozof, verjetno zelo, zelo mogočen filozof, tudi za tako preproste ljudi, kot sem jaz. Očitno se interpretacija zahodnega sveta mimo Nietzscheja danes ne more čisto jati. Od starih bi pa omenil Heraklita. Heraklita zaradi tega, ker doktorsko dizertacijo, ki jo on piše, jo namenja prav Heraklitu. In dve stvari se mi zdita posebno. En je povezan s konceptom usode. Heraklit ima eno od fragmentov, pravi, da je etos, to je človeška drža, to je tisto, kar smo mi, pravi je daj, je demon človeka. Mi bi se reklo tako, da je etos tisto, da je pravzaprav človek tisto, kar je njegov etos. Jaz ga razumem etos kot naše delujoče vrednote. Tako kot se dnevno obnašamo do dnevnih problemov, a ne, se vidi razkorak med vrednotami, na katere prisegamo, in vrednotami, katere resnično živimo. Skratka, Heraklit je eden od tistih. Pomembno stvar, ki jo uvede v ta koncept razmišljanja interpretacije zgodovine, je vprašanje usode. On jo razume kot neko najbolj notranjo nujnost. In iz te usode potem on poveže in izvede cikličnost. Če se spomnimo iz vseh čitank srednješolskih, ki pravijo ducunt fata volentem, a ne? Nolentem trahunt, kar bi se prevedlo, tisti, ki se prepustijo usodi, jih usoda vodi, tiste, ki se upirajo usodi, jih usoda pogubi. Zdaj, njegov pogled na to usodo človeško, si ne smemo misliti, da je usoda nekaj, na kar on pravi, da je sicer usodi ne moramo ubežati, lahko jo pa krotimo in lahko jo razumemo. Špengler kot en opazovalec, če smem tako reči, interpretator, ki ima neuvid, jaz mislim, da ne metafizičen, niti religiozen uvid, ampak v tem dialektičnem pogledu, na heraklitskem pogledu, če smem tako reči, vidi premikanje zgodovino in usodo te zgodovine. Kje smo danes? Kje smo zdaj? Zakaj Špengler zdele eventuelno? Eden je razlog, zaradi tega, ker enkrat je treba imeti tudi take velike knjige prevedene, tudi Mali narodi, kar je tudi prav, tako naprej in tako naprej. Mirno bi lahko živeli brez te knjige, se smo tudi do danes. Kar se tiče recepcije tega samo na kratko, jaz sem to malo več omenjal v uvodu, jaz mislim, da je le velja ena stvar. Tista, ki jo je Srb napisal v svojem uvodu, žal sem pozabil ime, ki pravi tako eno splošno resnico, zelo veliko ljudi Špenglerja citira, zelo veliko se nam sklecuje, zelo malo jih ima energijo, da bi ga prebrali. Temu je tako, upam, da ga bojo pa prebrali saj mladi ljudje in tako naprej. No, jaz sem videl, da ga je Pitamic zbral, Prunk ga omenja tudi v svojem racionalistični filozofiji, omenjajo ga filozofi in tako naprej in tako naprej. Skratka, vprašanje, če se vrnemo, kje smo zdaj in kaj je tisto, čemu bi lahko služil Špengler, kje je danes Zahod, a ne? Zahod mislimo Evropo, ki ima 50 let, 60 let eno demokratično izkušnjo, ki je zadnjih 20 let skuša dihati z polnimi pljuči, če bi rekel, kot bi rekel Janez Pavel, a ne?